nikoli se v združenju, tem, ki smo ga sklepali, nismo dogovarjali, da bomo manipulirali na trgu, da bi dosegli višjo ceno. Nikoli. Ampak samo, da bomo prodali paket in da bomo ta paket poskušali čim boljše unovčiti. Že to, ne, da v poslovnem poročilu ni razkrito, da je kvadrat metr zemljišča po 50 evrov na taki lokaciji, kot je Šmartinka, je pravzaprav eno zavajanje delničarov. Tu je seveda zelo smiselno ravno to povezovanje z združenjem tem ali pa kakšnim drugim ali pa samoorganiziranjem delničarjev, ker seveda več kot imajo delnič, če ne drugo že pridejo do manjšinske pravice, pa lahko zahtevajo sklic skupščine, pa vložitev tožbe, pa revizijo in tako dalje. Ne? Sam posameznik pa je kaj šivek, pa je ne možno. In zato pa poštena cena, ne? Ni opredeljena z ničemer drugim, kot kakšna se je pojavljala zadnjih 5-6 mesecev, ne vem, na borzi. To zmanipulirana cena lahko je en let, 5 let lahko. Nekaj zmanipulira ceno, pa je nizko drži. Ne? Taki borzi kot je Ljubljanska. Nizko. Ja, pri nas gre pa za problem, da smo mali delničari kao zmanipulirali na visoko. Ne, to je pa absurd. Ne. Če ste vi 5 delnic prodali, pa je nelikvidno, pa noben hoče kupiti, pa zdaj še eno date zraven, da bo niže, to je nerealno. Ne? Če pa nekdo ima večje število delnic, pa se s tem to da delati. Jaz mislim, da nekdo lahko že 100 tisoč evri uravnava, pa še mogoče z manj uravnava nekatere blue chipe slovenske. Jih lahko uravnava. Ne? Pač, ne? Kupuje malo, drži ali pa daje. Ne? Ampak to velja za vse, to zdaj ni veliki situacija ali mali, samo je to, ali lahko na to vpliva in dela to za to, da bi trgoval. In zdaj, gledajte, vaš in vsak interes vsakega delničara je, da bi bila njegov delnica čim več vredna. In on se lahko to trudi, ampak ne more se truditi tako, da kakorkoli vpliva na trg. Kako pa lahko vpliva na trg? Kako? Sklene delničarski sporazum, ne, v katerem se zavzame in z njim domnevno lahko, tako ATV pomisli, lahko vpliva na tečaj. Ja, to je dovoljeno. Na tečaj delničarski ni dovoljeno vpliva. Sporazumi so dovoljeni. In dogovor delničarja, da bo poskušal doseči višjo ceno, je dogovorjen. Kako da ni dovoljeno? No, ampak kako bi bili najvišjo ceno dosegli? Z pogajanje. No, to pa lahko, samo ne pa z prodaje nakupom na borzi delnic. To je se to ne more vplivati, pa se to je absolutno. Ne, tak da, to je. 5 delnic, 100 delnic, a ta tu 20 tavžen, pa ja. 20 tavžen pa je šel pogledati, ampak druga pa ne. Ampak 20 tavžen direktor bi pa šel pogledati, ampak v redu. Če nismo šli, pač v redu. Pa ste cel tist paket uspeli podati po višji ceni ali samo en del? Sploh, paket je prenehal veljati, ker smo ga omejili na določen čas, paket je nehal veljati. Zdaj pa obstaja neka druga varianta, ne? Obstaja možnost, da bo sod prodajal. Kad. Da bo kad prodajal paket. In zdaj je treba seveda doseči čim nižjo ceno, ker sod je že prodal to. Sod je svoj delež prodal. Seniorski pit je to svoj delež prodal, po kakšnih cenah najmo, lahko po zelo nizkih vredno. Zdaj pa smo v času, ko bo kad začel prodajati svoje delnice. In je seveda bo na trgu zdaj seveda vse skoraj poskusi se bojo pač pojavljali, kako čim bolj znižati to ceno, da se bo potem pač čim lažje tam kupili. Ampak zdaj mi pa vi povejte, kako se bo poštena cena določa, to me pa zelo zanima. Ja, revizor je mogel biti, ki bi to pregledal. Zdaj je jedino vprašanje, kdo je tisti, ne, v čigavo obeme, ga je tako ceni. Normalno bi bilo, ne, to, kar je bratina govoril, ne, da če je samo ena delnica, boš to skoraj rekel, da še rekel, zdaj pa bomo najeli revizor, ker so stroški nesorazmerni za vrednost celotnega posla. Ne. Kako pa bi komentirali trenutna natolcevanja, predvsem v časniku Dnevnik glede VZMD-ja? Glede na podlagi predložene dokumentacije in predstavitve, po strokovni oceni lahko rečemo, da ni nobenih znakov nezakonitega ali tudi nemoralnega ali tudi nekorektnega obnašanja z strani Vseslovenskega združenja malih delničarjev ali konkretno predsednika. V vsakem primeru stvar zasluži celovito preučitev, ampak na podlagi dosedanje preučitve ni nobenih znakov nepravilnosti in zato tudi ocenjujemo, da je treba z delom nadaljevati z natolcevanji, kolikor gre za natolcevanja, pa čim manj izgubljati časa.
in si ne dopustiti, da bodo mali delničarji demoralizirani v tej ali v drugi slovenski firmi in da bo javnost preusmerjena, pozornost javnosti preusmerjena in s tem tudi, rekli bi, prekanalizirani ljudski gnev. Hvala lepa, dr. Toplak. Hvala.